priznanje pomeni potrditev, da smo z našimi produkti na pravi smeri v razvoju našega podjetja in storitev v prihodnosti. Naša inovacija je električna mobilnost na vodi, kjer želimo tudi na vodi postaviti električno infrastrukturo z električnimi sistemi, da bi se lahko elektrika več uporabljala na vodi, ker trenutno se ne. Prejeta nagrada nam pomeni predvsem to, da gremo v pravo smer, dodatno potrditev in s tem se bomo trudili tudi naprej, da še povečamo investicije v to področje. Današnje priznanje pomeni za nas, da delamo pravo smer, da sledimo smernicam in da kažemo, da je tudi Gorenje pomemben del skupine Hisense in da smo v koraku s časom dejansko sledimo oziroma celo postavljamo trend v svet. Tega priznanja smo izjemno veseli. Pred nekaj leti smo se podali na razvoj rešitev na področju elektromobilnosti, saj na tem področju vidimo ogromne priložnosti v prihodnje. In sicer smo se celotnega projekta lotili celovito, tako z vidika optimizacije obremenitve omrežnega priključka, kot regulacije distribucijskega omrežja in tudi stroškovne učinkovitosti za končnega odjemalca. Naš sistem zajema tako aplikacijo, preko katere lahko krmilimo tako domače polnjenje, kot po več kot 200 tisoč polnilnih postajah po celi Evropi polnimo svoje vozilo in pa hkrati pa lahko postavljamo svojo mrežo pametnih polnilnic tako za zasebne, kot tudi za javne namene. Veliko, res veliko priznanje in dodatna motivacija za nadaljne delo, da bomo še tako uspešno razvijali produkte, kot smo jih do sedaj. Ja, to priznanje je nekak pohvala, zahvala za naš trud, bom rekel, celotne ekipe. To je bilo delo v obdobju enega celotnega leta, morda še več. In je tudi, bom rekel, priznanje za strokovnost naše ekipe. Morda je to neka teža v tem momentu.